Minuli konec tedna so s papežem Frančiškom bili v stiku številni pripravniki za duhovništvo ter novinci in novinke različnih redovnih ustanov. Sveti oče je pred molitvijo angelovega češčenja v nedeljo izrazil ob tem svoje veselje in vse priporočil v molitev, da bi v teh mladih vedno bolj zorela ljubezen do Kristusa in bi tako postali resnični misionarji Božjega kraljestva. Tudi tokrat se je sveti oče oprl na nedeljski evangeljski odlomek, ki govori o tem, da Jezus ne želi biti osamljen misionar, temveč da v svoje poslanstvo vključuje tudi druge. Ob tem je papež Frančišek opozoril, da ne gre za socializacijo, temveč je cilj njihovega druženja zelo nujno oznanjevanje Božjega kraljestva in to tudi danes. Ni časa za klepetanje, ni treba čakati na soglasje vseh, temveč je treba iti in oznanjati.